Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Predsedniške kandidature so do zdaj uradno vložili tudi Borut Pahor, Boris Popovič, Angelica Likovič, Goran Dragić, prvi as slovenske in evropske košarke, pa je že odpotoval nazaj v Združene države Amerike. Jaz sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo VV Faktor. In kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj. Pa ni vseeno, kdo kaj reče. Danes bomo za vas komentirali, kaj zmaga Mira Cerarja na nedeljskem referendumu o drugem tiru pomeni za slovensko politično sceno danes in zdaj, tik pred volitvami predsednika republike in dobrih 8 mesecev pred parlamentarnimi volitvami. In kako je včeraj glasovala Nemčija. Na koncu pa še o tako imenovanem sporu med oddajo VV Faktor in predsednikom Evropske nogometne zveze Aleksandrom Čeferinom. Z menoj sta danes naša dva stalna komentatorja, dva ekonomista, eden je nekdani minister, drugi je nekdani državni sekretar. Oba sta torej prava politična insajderja, Matej Lahovnik in Bernard Brščič. Matej, Bernard, lepo pozdravljena. Dobro večer. Zdaj, predno prejdemo na debato o tem, kako zgleda Slovenija po drugem tiru, bi prosil, če bi lahko pogledali skupaj prvi odziv predsednika vlade, Mira Cerarja, potem, ko je izvedel za včerajšnje rezultate referenduma. Očitno je, da so volivci pokazali svojo voljo na ta način, da so na eni strani za veliko oziroma visoko neudeležbo rekli, ne želimo takšnih političnih igr z drugim tirom, to je preveč pomemben projekt, da bi se z njim politizirali, igrali, metali polena pod noge. In tukaj tudi razumem to kot jasno podporo vladi, da seveda ta projekt nadaljuje, da ga pelje naprej, da končno izgradimo ta drugi tir v dobro Luke Koper, v dobro slovenskih železnic, slovenskega gospodarstva, zelene Slovenije in predvsem zato, da bo Slovenija konkurenčna država na transportnem zemljevidu sveta. Dobro, zdaj pa poglejmo še prvi odziv Vilija Kovačiča, človeka, ki je nasprotoval zakonu o drugem tiru. Na ta rezultat bo ustavna pritožba. To je enkrat ena, ker neustavnosti v tem zakonu so najmanj 4. Potem pa tudi pritožba na računsko sodišče. Zdaj, kot vidimo, Vili Kovačič že napovedal sodne boje, ampak jaz bi predlagal še, da preberemo enega od njegovih zadnjih tweetov. Očitno je bil zelo besen, potem, ko je tako rekoč izgubil referendum tukaj na Twitterju, če ga pozorno preberete, boste videli, kakšne zanimive pa sočne izraze uporablja Vili Kovačič. Zdaj, Matej, Bernard, a lahko, mislim, stoji zdaj teza, da je včeraj zmagal Miro Cerar? Matej, če začneš recimo ti. No, predvsem je to politični uspeh za trenutno koalicijo. Tega ni mogoče zanikati. Gotovo kaže neko razpoloženje volilnega telesa, kaže to, da nekako opoziciji ni uspelo nagovoriti volivcev, jih na nek način prepričati, da gredo v večjem številu na volitve in glasujejo proti. Tako da gotovo je to neko presenečenje. Zagotovo je predvsem presenečenje to, da je večina glasovala za zakon. No, to je mene tudi osebno presenetilo. Zdaj, vsi smo nekako vedeli, da bo ta kvorum težko doseči, ne samo, da bo pa večina tistih, ki bodo prišla, ki bo tisti ljudi, ki pridejo do volitve, da bo ta večja od tistih, ki so bili proti, pa je to res, to je kar neko presenečenje, se strinjam. Si podobnega mnenja? Podobnega. Pravijo, da imajo volivci vedno prav. Sam mislim, da so tokrat ravnali narobe, zelo narobe, zlasti v luči izkušen z projektom, kot je bil TEŠ6, se pravi korupcijskim poslom stoletja, kjer je tovarišija pokradla po oceni 300 milijonov evrov in v tem primeru imamo podoben koruptivni, potencialno koruptivni posel, za katerega se ne ve niti kakšna bo končna cena, ne ve se, kakšna je finančna konstrukcija, ne ve se, kakšna je časovnica in na koncu dneva se ne ve niti točno, kje bo ta trasa in v kakšni obliki potekala. Tako da sam tega navdušenja nad razvojnostjo tega drugega tira nikakor ne delim. Gotovo bi lahko rekli, da je to neke vrste uspeh za vlado, če ravno kdor razume pravila demokracije, se nad 20-odstotno udeležbo ne bi hvalil. Če pogledate švicarske izkušnje v zadnjem desetletju, so njihovi referendumi vedno bili deležni med 40 in 50-odstotne udeležbe, tako da je mene tokrat pretresla res nizka volilna udeležba. Res pa je, da seveda, da tisti, ki so se
oglasili na volišču, so presenetljivo glasovali za. Ampak zdaj omenil si švicarski referendum, tudi včeraj je bil, ne, v Švici referendum o pokojninski reformi, prišlo je, mislim, da 46% volivcev, nekaj podobnega. Ne. Ampak kako to, recimo, da zdaj ljudje pravzaprav niso, kako bi rekel, začutili, da gre pravzaprav za njihove žepe, da gre za njihov denar. Ne. Ti si rekel o tem, da bo to podobna zgodba, kot je bila s Tešom, ki je recimo izginilo 300 milijonov evrov. Ampak kako to, da tisti, ki so bili proti temu zakonu, niso uspeli prepričati ljudi, da gre za denar, ne, spravo, da gre za njihove žepe, nasprotno je pa vlada na nek način uspela očitno prepričati ljudi, da je to zdaj vprašanje drugi tir ja ali ne, se pravi vprašanje razvoj ja ali ne. Na eni strani smo imeli zelo dobro organizirano vladno kampanjo, ki je vlada je vzela na vse zadnje tudi brez sramu 197 tisoč evrov iz proračunske rezerve. Upregla, ne, mislim, da je 97 tisoč, Matej. Ne? Ne, 97 tisoč, tako je. Skoraj 100 tisoč evrov iz proračunske rezerve, kar je zakon omogoča, ki je seveda mogoče celo ustavno sporen zakon, ampak vendarle velja. No je, sam, da te tudi skočim, ta zakon je trenutno še vedno v proceduri na ustavnem sodišču. Ne? Ja, ustavno sodišče se še vedno ni izreklo, ali je ta zakon, mislim, ali je to sporno ali ne. Ne? Ja, tako o tem bo odločilo v nadaljevanju, ampak predvsem mislim tisto, kar je ključno. Vladna stran je bila dobro organizirana, Jure Leben, ki je bil koordinator projekta, je pravzaprav deloval kot nek mlajši brat Mira Cerarja. Premijer ga je vozil povsod sabo, od gasilskih prireditev do košarkarskih tekem, pravzaprav tudi so upregli državna podjetja v to kampanjo. Na drugi strani je bila pa seveda množica civilnih iniciativ in pa opozicija, ki ni delovala najbolj enotno. Mogoče največja opozicijska stranka SDS je delovala nekje na treh četrtinah svojih običajnih zmogljivosti, Nova Slovenija pa verjetno ne niti na 20%, ker njihovih prvokategornikov, ko so Ljudmila Novak, recimo Matej Tonin in pa Jernej Vrtovec, pravzaprav ni bilo čuti v tej referendumski kampanji. Tako da... Prej, kar si omenil, Matej, te državne direktore, ne? To se je zdaj zgodil prvič, vse jaz se ne spomnim, da je bil tak fenomen, da bi se recimo cela vrsta državnih direktorjev tako aktivno vključila v kampanjo, ne? To, ali bo to zdaj praksa? Se bo to zgodilo tudi recimo, ne vem, zdaj pred predsedniškimi volitvami, prihodni mesec, ali tudi mogoče prihodni leto na parlamentarnih volitvah, da bodo preprosto, kako da rečem, nekateri direktori, pač, ne, ki imajo določen vpliv, imajo tudi denar in tako dalje, se postavili, ne, za nekim političnim auditorijem. No, jaz mislim, da bi bili zelo naivni, če bi pričakovali, da bo pred parlamentarnimi volitvami kaj drugače. Dominantni mediji bodo verjetno tako ali drugače bolj na strani vladajoče koalicije, državna podjetja prav tako po definiciji tudi, tako da je predvsem, kar se parlamentarnih volitev, vprašanje, ali se opozicija iz te zgodbe referenduma kaj naučila, ali bodo znali na nek način mobilizirati svoje volivce in jih pripeljati na volitve. Kar se pa predsedniških volitev tiče, pa mislim, da se to ne bo dogajalo, ker tam je več ali manj jasno, da je samo vprašanje, ali bo Pahor zmagal v prvem ali šele kasneje v drugem krogu. Kar se pa direktorjev državnih podjetij tiče, se pa vidi. Nekateri iščejo službe, si želijo zagotoviti pozicije, lobirajo mogoče za kakšne nove funkcije in prav ti so se tudi najbolj izpostavili v tej kampanji. Praviloma gre za direktore, ki jih vlada preko SDH ali DUTB tako ali drugače drži za vrat in so seveda igrali po strunah vladajoče koalicije, kar je v Sloveniji precej pričakovano. Zdaj, Bernard, kako pa ti gledaš na to pojavljanje teh državnih direktorjev v tej kampanji? Stvar politične tehnologije, pričakovano. Tisto, kar mene skrbi, je ta družbena anomija, dejstvo, da se referenduma ni udeležilo 80% volilnih upravičencev. Nasploh, če pogledamo trende politične participacije in razvoja slovenske demokratične kulture v zadnjih 25 letih, so te izjemno zaskrbljujoči. Skratka, živimo v času popolne družbene vseenosti, kjer se deli prebivalstva dejansko izklapljajo iz odločanja o javnih zadevah. Priča smo pojavu, ki bi mu sam rekel idiotizacija slovenske družbe, idiotizacija v antičnem smislu idiotov, se pravi oseb, ki se ne zanimajo za javne zadeve. In resno opozorilo tega referenduma, pa tudi po mojem predsedniških volitev, kjer ne delim mnenja, da bo udeležba kaj
bistveno, seveda bo višja, kot je bila tokrat, vendar je ta participacija eden izmed resnih razlogov za skrb, da kljub temu, da v državi tako rekoč nič ne deluje, da smo priča podatkom, da je udbomafija v zadnjem desetletju lahko ob asistiranju državnih institucij oprala za milijardo evrov umazanega iranskega denarja, da smo imeli opravka z koruptivnimi posli tipa T6, da se pravzaprav ljudem, da je zelo vseeno, da je verjetno ekonomska situacija toliko ugodna, da ne sproža nekega splošnega revolta, vendar je to, kar se tiče razvoja slovenske politične kulture, po mojem, izjemno, izjemno slab znak. Matej, še nekaj, sam sekundo, nekaj bi te še vprašal. Navezal bi se pravzaprav, Matej, na te tvoje besede, ki si jih rekel prej. Stranka SDS je, mislim, da si rekel, da je šla tukaj z nekimi dvemi tretjinami svojih moči. Ne, Nova Slovenija pa z 10%, mislim, da si približno tako rekel. Ne? Zdaj, danes, ko beremo nekatere komentarje večinskih medijev, vidimo, da krivdo za poraz na referendumu, ne, pač nasprotniku drugega tira, očitajo stranke SDS, da ni uspela pripeljati volivcev na volišča. Ne? Ampak zdaj te pa recimo vprašam, zakaj po tvojem mnenju sta pa ti dve stranki za tako malo elana, žara, energije šli v to kampanjo? Če je to sploh res, ne? Ali pa mogoče več nista sposobni pripeljati preprosto svojih ljudi na volišča, oziroma volivca na volišča, motivirati ljudi, da grejo voliti? V tem primeru proti, ne? V resnici jaz mislim, da je tukaj več problemov. Na eni strani, kot sem že dejal, je bila vladna stran tukaj bolj organizirana, opozicija očitno med sabo teže sodeluje, potem je bila množica civilnih iniciativ, niso govorili enostavno z enim glasom. Bilo je veliko, veliko različnih komunikatorjev tega sporočila proti in ljudje so bili pač nekoliko zmedeni. Mi lahko tukaj zdaj veliko razpravljamo o tem, o nizki volilni udeležbi, o razlogih za ali proti, ampak stvar je zelo preprosta. Tako kot, ko gre za podjetja, morajo tržni strategi najti način, da podjetje nagovori svoje potrošnike, najti pot do njih, tako morajo tudi politične stranke, tudi opozicijske, najti način, ustrezne sogovornike in komunikacijske kanale, da nagovorijo svoje volivce, da pridejo na volitve. To jim enostavno ni uspelo ali se niso dovolj potrudili, kaj je v zadju, lahko seveda tukaj špekuliramo, ampak enostavno, jaz mislim, da tukaj ni krivda samo na strani volivk in volivcev. Volivke in volivci so pač takšni, kakršni so, ampak treba je najti neke inovativne načine, treba je jasno komunicirati, odločno komunicirati, tako pa imajo, se bojim tukaj volivke in volivci enostavno včasih vtis, da ta sporočila niso dovolj jasna. In to se v tej kampanji pokazali. Prej je Bernard govoril o apatiji, ne, določnega velikega odstotka pač državljanov Slovenije. A zdaj ima problem za tem predvsem desnica, očitno ali ne? Ja, več ali manj je jasno, da ima. Zdaj, če bo želela recimo na naslednjih parlamentarnih volitvah prevzeti oblast, potem bo jasno morala spraviti na volišča bistveno več volivk in volivcev. Dejstvo je, da vladajoči trojček je na tem referendumu dosegel rezultat, ki si ga je želel, druga stran ni dosegla tega rezultata in vedno tisti, ki zmaga, je seveda tukaj imel očitno boljšo pravo strategijo. Tako da jaz mislim, da bo pred naslednjimi parlamentarnimi volitvami zelo ključno, prvič, da se na desni sredini začnejo med sabo pogovarjati, da se recimo te manjše stranke, strančice od SLS-a, NSLS-a, Primčeve in podobnega malo začno pogovarjati, ali bodo šle samostojno na volitve ali skupaj in seveda, da se poskuša, da se tudi izkristalizirajo ta razmerja med SDS-om in NSI-em, ker ko sem rekel, tukaj je bilo očitno, da NSI tudi v tem referendumski kampanji ni sodelovala s svojimi političnimi prvokategorniki. Ampak zdaj to ta zmaga, ne, tega trojčka, kot praviš, ne, teh 55% včeraj na referendumu, a to zdaj nakazuje že tudi zmago te iste koalicije, tega istega trojčka, ne, Desus, SD in pa SMC na parlamentarnih volitvah?
No, zagotovo lahko rečemo, da če bi bile včeraj parlamentarne volitve in bi ti isti ljudje, ki so glasovali v referendumu v drugem tiru odločali, bi bilo zelo verjetno, da bi ta koalicija dobila še en mandat, če drugega ne mogoče razširjena z Novo Slovenijo ali katero drugo stranko. Tako da jaz mislim, da je problem mogoče slovenske politične opozicije predvsem kako nagovoriti te sredinske volivce. Videli smo tudi, na vse zadnje bomo v nemških volitvah govorili o nadaljevanju, kaj je skrivnost uspeha, če hoče zmagati volitve in treba bo najti način, kako nagovoriti tiste na sredini neopredeljene, tudi če pogledamo ankete, vidimo, da okoli 30, včasih celo 40% ljudi neopredeljenih v teh anketah in treba bo najti prave teme, prav način komunikacije in seveda jih enostavno nagovoriti. Benat, a ima zdaj potem, tudi po tvojem mnenju, desnica probleme z apatijo? Velike probleme. Upoštevati moraš, Bojan, zakaj, da se zakaj, je v zadnjem, le v zadnjem desetletju se je zamenjalo okoli 400 tisoč volivcev, se pravi starostni kohorti počasi izstopajo, pojavljajo se mladi. Politična tehnologija na splošno v Sloveniji pa je izjemno nerazvita, je predmoderna. Samo z organizacijo nekih mitingov, zborovanj se verjetno mladine ne da pritegniti. Dejansko ima desnica problem, da se je zaciklala v nekih temah slavljenja osamosvojitve, kar je sicer čisto fino kot neka opomba pod črto. Žali bog pa ne oblikuje nekega alternativnega programa družbene transformacije. Dejstvo je, da Slovenija caplja, da smo razvojno zaostali za primerljivimi državami, kot so Češka republika, Slovaška. Če pogledaš konvergenco po bruto domačem proizvodu na prebivalca, je Slovenija v zadnjem desetletju dejansko lahko govorimo o izgubljenem desetletju in se bo potrebno pravzaprav temeljito v tem slabih 8-9 mesecih, kot nas ločujejo do državnozborskih volitev, na desnici analizirati, kaj je na eni strani ideološko, programsko narobe, se pravi, da z temami recimo neopomladnim diskurzom leta 2018, sem prepričan, ne bo več možno dobiti volitev. Matej, žal, moram zdaj prekint, gremo na oglase, ampak šli bomo na nemške volitve, pa se mogoče za hip še vrnemo k slovenskim. O oglasi.